Veterinarski nasvet pa smo tokrat posneli v veterinarski ambulanti Buba v Grosuplju. Doktor veterinarske medicine Marjan Kastelic nam bo povedal, kako se spopasti s klopi in bolhami, ki letos še posebej močno napadajo naše kosmatince. Pomlad, poleg radosti, lepih sprehodov v naravi ob sončnem vremenu, prinaša tudi svoje tegobe. Pri naših malih živalih so to predvsem zunanji zajedavci, to mislimo predvsem na bolhe in na klope. Vemo, da lahko pri psih povzročajo bolhe srbenje, alergije, seveda tudi prenašanje določenih zajedavskih bolezni, predvsem notranjih zajedavcev, zato je potrebno, da imamo naše hišne ljubljence, predvsem pse, pa tudi mačke, zaščitene proti bolham. Imamo več različnih metod, lahko jih zaščitimo z ampulami, z ovratnicami, z kopanjem z šamponi proti zunanjim zajedavcem. Zato je zelo pomembno, da psa pred sprehodom oziroma v zgodnem spomladanskem času zaščitimo proti tem zajedavcem. Seveda, podobno je tudi pri mačkah. Tudi pri mačkah imamo zaščite v obliki ampul, v obliki ovratnic in tudi šamponov. Pomembno je to predvsem tudi pri klopih, ker vemo, da klopi predvsem pri psih prenašajo nevarne zajedavske bolezni, pa tudi bakterijske. Predvsem mislimo to na borelijo, na anaplazmo in na druge. To so bolezni, ki lahko pri psih povzročijo velike probleme, navadno psi začnejo šepati, imajo visoko temperaturo, neječnost in v takem primeru je potrebno z psom do veterinarja, ki bo na podlagi krvnih testov ugotovil, ali se naš kuža okužil z bakterijo borelije ali pa anaplazme. In seveda je potem potrebno pristopiti čim prej k zdravljenju, ker drugače lahko ostanejo hude poškodbe pri boreliji predvsem na sklepih, pri anaplazmi ali včasih smo rekli erlihiji, pa tudi na notranjih organih, kar ima lahko za posledico resne probleme in komplikacije pri zdravju našega psa. Pri okužbi z bolhami je zelo pomembno tudi vedeti, da se bolhe razmnožujejo v okolici, kar pomeni, da če ima naš kuža bolhe na sebi, bodo le te psa zapustile in odložile jajčeca v našem stanovanju, kar pomeni, da moramo vedno, ko pristopimo k sanaciji bolh, pristopiti tudi k sanaciji okolja, kjer se kuža zadržuje, to je predvsem stanovanja, ker če bomo mi izvajali preventivo ali zdravljenje bolh samo na psu, ne pa na okolici, se bomo bolh težko znebili. Zato je pomembno, da stanovanje, kjer se kuža zadržuje, dobro presesamo v primeru bolh in pa tudi uporabimo insekticidna sredstva, ki so narejena prav za uničevanje bolh in njihovih razvojnih oblik v stanovanju. To je zlasti pomembno, če stanovanje pustimo nekaj časa prazno, predvsem poleti na dopustih, v tem času se bolhe razvijajo in ko pridemo domov, imamo probleme z bolhami, ki jih je lahko polno stanovanje. Pomembno je tudi, da ko se odpravimo na izlet, če gremo na primer v hotel, kjer so psi dovoljeni, lahko pridemo v sobo, kjer je bil pred nami kuža, ki je bolhe imel in lahko te bolhe seveda potem napadejo našega psa. Zato je zelo pomembno, da imamo tudi s seboj na dopustu sredstva za zaščito živali pred bolhami, šampon, mogoče sprej, ker drugače imamo lahko pokvarjen dopust, ker smo dobili bolhe v hotelu, kamor smo prišli. Poleg bolh in klopov, ki smo jih omenili, je zelo pomembna preventiva tudi proti srčnim glistam, to je Dirofilaria imitis. Srčne gliste se pojavljajo predvsem v nižinskih predelih, kjer je veliko komarjev. To govorimo predvsem o severni Italiji, o slovenskem primorju, Istri in tudi o določenih območjih v Dalmaciji. Srčno glisto prenašajo, kot sem že dejal, komarji, larvalno obliko, ki se potem v psu levi in se razvija v vedno večjo glisto, potuje od vedno manjših žil proti vedno večjim in na koncu pristanejo v levem srcu in v aorti, kjer pa lahko seveda predstavljajo velik problem za zdravje našega psa. Pojavljajo se znaki podobni srčnim problemom, srčne oslabelosti. Kuža kaže znake
srčnega popuščanja lahko in pri pregledu krvi se lahko ugotovi do 30 cm dolge gliste v aorti in v levem srcu. Zato je zelo pomembno, da prej izvajamo preventivo. Preventivo imamo zopet ali v obliki ampul ali pa pri veterinarju dobimo tekočino, ki se jo potem aplicira kužatovo hrano. Napravi se program, na koliko dni se to aplicira in če gremo na področja, kjer je nevarnost prenosa srčne gliste s komarji, vedno poskrbimo za preventivo našega psa, ker kurativa, se pravi samo zdravljanje okuženosti za temi glistami je zelo težko, to so operacije na srcu, kjer se potem te gliste poberejo iz srca in iz žil, to povemo, da je zelo težko, zelo nevarno za psa, zato zelo priporočamo prejšnjo preventivo, predno gremo na tako območje, kjer bi kuža lahko dobil okužbo z srčno glisto.